Filmi lahko različno vplivajo na razpoloženje gledalcev, odvisno od žanra filma, ki ga gledajo. Nekatere komedije imajo žalostne elemente, medtem ko imajo nekateri grozljivke, naprimer komične trenutke. Vendar nekateri filmi ostanejo v našem spominu dlje kot drugi, zaradi nekaterih vznemirjajočih podrobnosti, ki jih vsebujejo. Še posebej, kadar temeljijo na resničnih dogodkih. Številka 10. Film Zodiac iz leta 2007, ki ga je režiral David Fincher, pripoveduje zgodbo o zloglasnem serijskem morilcu Zodiacu, ki se je uspel izogibati roki pravice desetletja potem, ko je bil prvi njegov znani zločin storjen 20. decembra 1968. V letih, ki so sledila, je zagrešil še veliko podobnih zločinov. Čeprav film obravnava te zločine, se bolj osredotoča na nenavadna sporočila in šifre, ki jih je storilec pošiljal medijem, ter na prizadevanja, da bi jih razvozlali. Ko prva šifra prispe v uredništvo San Francisco Chronicle, nov član osebja, karikaturist, ure in ure poskuša razvozlati sporočilo, a je na koncu prisiljen priznati poraz. Ko se film nadaljuje, se po svojih najboljših močeh trudi napredovati v primeru, tako da prisluškuje pogovorom med preiskovalci, išče nove dokaze in celo nezakonito pregleduje dokaze, ki jih je zbrala policija. Sčasoma primer obtiči v slepi ulici, ko ni mogoče najti več nobenih sledi. Toda tudi takrat še naprej obsesivno razmišlja o storjenih zločinih. Sčasoma njegova žena tega ne more več prenašati. Odseli se iz njune hiše in s seboj vzame njune otroke. Medtem dva glavna preiskovalca trkata na vrata ljudi, pregledujeta zbrane dokaze in zaslišujeta ljudi, za katere menita, da bi lahko bili povezani s kaznivimi dejanji. Ko primer napreduje, lahko občinstvo sledi dogajanju, saj se je Fincher odločil, da na dno zaslona vključi datume vsakega dogodka. To jasno pokaže, kako dolgo je morilec Zodiac uspeval uiti policiji, kljub njihovim najboljšim prizadevanjem, da bi ga identificirali. Ko se film konča, občinstvo ostane z mislijo, da Zodiacovega morilca nikoli niso ujeli in da je morda še vedno aktiven danes, čeprav mnogi menijo, da je verjetno že umrl. To je zato, ker so pisma, ki so bila poslana medijem, prenehala prihajati v 70. letih. Primeri, ki so mu bili pripisani, pa so bili strani policije San Francisca označeni kot neaktivni. Preiskava je bila ponovno odprta leta 2008 in FBI se je vključil v upanju, da bodo našli dodatne sledi, ki bi lahko vodile do storilca, vendar se to ni zgodilo. Glede na opise, ki so jih policiji v 60. letih prejšnjega stoletja dali očividci in v katerih so navedli, da je bil star med 35 in 45 let, bi bil morilec Zodiac danes star vsaj 90 let, zato zdaj menijo, da ni več živ. Glavni osumljenec Arthur Lee Allen je umrl leta 1992, vendar ni bil edini pod sumom. Moški po imenu Gary Francis je bil prav tako nekaj časa osumljenec, vendar večina preiskovalcev verjame, da ni imel nič opraviti s temi zločini. Če je storilec res umrl, je zelo malo možnosti, da bodo njegovi zločini kdaj razrešeni, vendar njegov primer ostaja odprt in še vedno poteka preiskava. Številka 9. Argo je politična drama, ki je prejela veliko pohval kritikov, režiral pa jo je Ben Affleck, ki igra tudi glavno vlogo. Film je izšel leta 2012 in je bil sprva razglašen za mojstrovino zaradi podrobnega prikaza misije CIA za reševanje 6 diplomatov, ki so se skrivali v Teheranu med iransko-talško krizo. Kmalu pa je postalo jasno, da si je Affleck pri zgodbi vzel veliko svobode in da je velik del filma zgodovinsko netočen. V medijih je bila ta operacija poimenovana kanadski podvig, saj je vlada te države odigrala veliko vlogo v dogodkih, ki so sledili. Vse se je začelo na začetku islamske iranske revolucije leta 1979. Ko se je to zgodilo, se je iranski šah Mohamed Reza Pahlavi, ki je užival podporo ameriške vlade, odločil pobegniti, da bi si rešil življenje. To so muslimanski študentski privrženci imamove linije videli kot priložnost in so se odločili vdreti v ameriško veleposlaništvo v Teheranu, kjer so zajeli več 10 diplomatov za talce ter zahtevali, da se šaha vrne v državo na sojenje. Njihova stališča je kmalu ponovila tudi nova iranska vlada. Vendar je bilo 6 diplomatov, ki jim je uspelo pobegniti. Tu so bil Robert Anders, Cora Embry-Lyjak, Mark Lyjak, Joseph Stafford and Kathleen Stafford and Lee Schatz. Poiskali so zatočišče pri kanadski vladi in sta jih sprejela 2 kanadska diplomata, Ken Taylor in John Sheardown.
Povedali so, da so videli iranske študente, kako so plezali čez zid ambasade, vendar so sami delali v ločeni stavbi in jim je uspelo neopazno pobegniti. Dva skupine so poslali naj peš odideta do britanske ambasade. Drugo skupino, ki se je odločila za drugo pot, pa so hitro izsledili in vrnili na konzulat. Ko se je prva skupina približala britanski ambasadi, so ugotovili, da se je zunaj zbralo veliko protestnikov. Bili so neposredno med skupino in ambasado, zato jim je Anders rekel, da namesto tega odidejo do njegove hiše, ki je bila v bližini. Naslednjih 6 dni je skupina spala v eni hiši, nato pa so se preselili v drugo, v upanju, da se izognejo svojim zasledovalcem. Anders je nato stopil v stik s Sheridownom, ki je bil zaposlen kot imigracijski uradnik, in celotni skupini je bilo rečeno, naj se preseli k njemu domov. 5 diplomatov je tja prispelo 10. novembra, kjer jih je pozdravil kanadski ambasador Ken Taylor. 2 člana skupine sta bila odpeljana v Taylorjevo hišo, medtem ko so 3 ostali pri Sheridownu. 27. novembra se je tem 3 pridružil Lee Schatz, ki ga je gostilo švedsko veleposlaništvo, kjer je spal na tleh. Naslednjih nekaj tednov so diplomati ostali neopaženi, nato pa so se zjutraj 27. januarja 1980 odpravili na mednarodno letališče Mariba. Uspelo jim je priti skozi varnostni nadzor in so se vkrcali na let za Zürich v Švici, preden so se končno vrnili domov. Večina ljudi ima težave z zadnjimi približno 20 minutami Affleckove različice teh dogodkov. Dogodki v zvezi z begom diplomatov naj bi bili preveč dramatizirani, vendar so celo iranski gledalci izrazili nasprotovanje filmu. Menijo, da so iranski liki prikazani popolnoma enodimenzionalno in odrinjeni na stran, kot da niso imeli nobene vloge v dejanskih dogodkih, ki so se odvijali. Dodali so, da so bili liki prikazani kot necivilizirani in jezni. Poleg tega je v filmu kanadska vpletenost večinoma pozabljena, v ospredje pa stopita ameriška vlada in CIA. Številka 8. Rush je biografski športni film iz leta 2023, ki se osredotoča na intenzivno rivalstvo med dvema dirkačema Formule 1, Britancem Jamesom Huntom in Avstrijcem Nikijem Laudo. To rivalstvo je doseglo vrhunec v sezoni 1976 in ljubitelji Formule 1 so bili navdušeni, da bi videli, kako se bo razpletlo. Toda po mnenju ljudi, ki so bili blizu obema dirkačema, so bili dogodki v filmu Rona Howarda senzacionalizirani zaradi filmskega učinka. Zato je bilo veliko ljudi razočaranih, saj so menili, da je to vrglo senco na eno najbolj ikoničnih rivalstev v tem športu. Leta 1975 in 1977 je svetovno prvenstvo osvojil Lauda, medtem ko je Hunt zmagal na svetovnem prvenstvu voznikov leta 1976. Takrat je Lauda vozil za Ferrari, Hunt pa je dirkal za McLaren. Isto leto je imel Lauda zelo strašljivo nesrečo na Nürburgringu v deževnih razmerah, kar ga je precej skrbelo. Predlagal je, da bi dirko prestavili, vendar so njegova opozorila naletela na gluha ušesa in med vožnjo skozi ovinek se je zlomila ena od vodilnih ročic njegovega avtomobila. To je povzročilo, da je avtomobil zadev naravnost v nasip, nato pa je zagorel. Iz avtomobila mu je pomagal kolega voznik. Zaradi nesreče je izpustil 6 tednov sezone F1, vendar si je popolnoma opomogel. Potem se je rivalstvo med Huntom in Laudom le še stopnjevalo. Na svoji prvi dirki po vrnitvi je končal na 4. mestu na veliki nagradi Italije, medtem ko Hunt ni končal dirke. Do oktobra tistega leta ju je ločilo le 8 točk. Ob koncu sezone pa je Hunt zmagal le za 1 točko. V nasprotju s splošnim prepričanjem, deloma tudi zaradi filma, sta bila Lauda in Hunt dobra prijatelja in sta to ostala tudi po tem legendarnem spopadu. Zato je veliko ljudi opozorilo na neskladnosti, ki jih lahko najdemo v filmu. V filmu rivalstvo sega vse do dni, ko sta bila oba dirkača v Formuli 3. V resnici pa se v tej kategoriji nikoli nista pomerila drug proti drugemu. To napako je lahko spregledati, saj me razumejo vsi različnih kategorij, ki obstajajo, vendar bi moral režiser to vedeti bolje. Potem je tu še prizor, v katerem Hunt napade in pretepe novinarja, kar se po besedah tistih, ki so mu bili blizu, nikoli ni zgodilo. Bil je znan po svojem nagli jezi in ni bil sramežljiv, ko je šlo za fizično obračunavanje, vendar je ta prizor popolnoma izmišljen. V drugem prizoru vidimo, kako si 2 tekmeca podata roke in pustita zamere za seboj. Ker pa sta bila dobra prijatelja, to ni bilo potrebno in meni se, da je bil prizor vključen zgolj zato, da bi filmu dali občutek zaključka. Številka 7.
Alfred Hitchcock bo zavedno veljal za enega najbolj ikoničnih režiserjev grozljivk vseh časov. On je odgovoren za slavna filma Psiho in Zadnje okno, ki danes veljata za klasiki in sta med najboljšimi filmi tega žanra. Njegovi filmi so postali znani po svojem srhljivem vzdušju in nenavadnih temah. Eden najbolj nenavadnih pa je bil Ptice. Film je izšel leta 1963 in pripoveduje zgodbo o premožni dami z imenom Melanie, ki se zaljubi v odvetnika po imenu Mitch. Odpotuje v Bodega Bay, da bi ga obiskala, vendar se nato začnejo dogajati nenavadni dogodki. Ptice na tem območju nenadoma začnejo napadati prebivalce mesta, kot da bi to počele brez razloga. In ko se film razvija, temu sledi vedno več ptic. Na neki točki so Melanie, Mitch, Mitcheva mama in njegova sestra vsi ujeti v njegovi hiši, ko ptice začnejo poskušati vdreti noter. A sčasoma se hrupna kakofonija ustavi. Ko stopijo ven, jih šokira prizor tisočev ptic, ki ležijo na tleh in izvejo, da so se ti napadi razširili tudi na druga območja. Ljudje začnejo pozivati vojsko naj posreduje, skupina pa se odpelje stran od srhljivega prizora, medtem ko jih ptice na trati še vedno opazujejo. Nikoli ni podane razlage za napade, gledalci pa so prepuščeni, da si sami ustvarijo svoje teorije. Ko je film izšel, se je zdel kot domišljijska, a hkrati strašljiva zgodba, ki se v resničnem življenju nikoli ne bi mogla zgoditi. Vendar pa ni veliko ljudi, ki bi vedeli, da je v resnici film temelji na resničnih dogodkih, ki so se zgodili v Kaliforniji 18. avgusta 1961. Patrolni policist Ed Cunningham je imel tisto jutro mirno izmeno, vendar se je okoli 2:30 zjutraj vse to spremenilo. Bil je šokiran, ko je temno obarvana ptica padla na njegov patrolni avto. A postal je prestrašen, ko je še več ptic začelo padati s takšno silo, da so razbile reflektor na avtomobilu. Razmišljal je, da bi izstopil in preveril, kaj se dogaja, vendar so ptice padale na tla s takšno silo, da si ni upal tvegati poškodbe. V zalivu Monterey so se člani javnosti začeli obračati na policijo in poročati, da je na tisoče ptic skoraj popolnoma zatemnilo sonce in povzročalo kaos. To je bila napaka, saj so luči privabile ptice in so začele strmoglavljati na prebivalce. Tisti, ki jih hrup ni zbudil, so tisto jutro stopili iz hiše in našli tisoče ptic, ki so ležale po ulicah, ter sosede v paniki. Ptice, ki so preživele, so kljuvale mimoidoče po nogah in kmalu je postal smrad neznosen. Na bližnji plaži so našli tisoče ptic, ki so negibno ležale na pesku, in en moški je verjel, da ga napadajo tako imenovani ptičji možje. Drugi so začeli govoriti o koncu sveta, nekateri pa so verjeli, da so pod napadom neke vrste kemičnega orožja. Ko so opravili analizo, so ugotovili, da so bile vse ptice mestne strižnice. A nihče ni mogel pojasniti, kaj je povzročilo njihovo nenavadno vedenje. Te ptice so se vsako leto zbirale na tem območju, vendar so običajno ostale na odprtem morju, kar je njihovo vedenje tistega jutra naredilo še bolj zmedeno. Prostovoljci so zbrali čim več preživelih ptic in jih vrnili v morje, kamor so spadale. Nositi so morali rokavice, da so zaščitili roke, saj so jih ptice poskušale kljuvati, vendar so imele tiste, ki so jih vrnili v vodo, dobre možnosti za preživetje in mnoge so bile ponovno opažene, kako letijo po nebu. Do podneva tistega dne so večino živih ptic že odstranili in začela so se čistilna dela. Novica o tem nenavadnem dogodku je končno prišla do Hitchcocka, ki je takrat razvijal scenarij za film Ptice, ki je temeljil na noveli Daphne du Maurier. Pridobil si je izvod tistega dne časopisa in kasneje je izjavil, da ga je uporabil kot raziskovalno gradivo za film. Kar zadeva nepojasnen dogodek, ki se je zgodil v Kaliforniji, so vzrok na koncu odkrili. Izkazalo se je, da je plankton v regiji vseboval strupeno snov, ki se je nato prenesla na ribe, ki so plankton zaužile. Ptice so nato pojedle ribe in posledica je bila, da so postale dezorientirane ter na tisoče strmoglavile na tla. Številka 6. Winchester. Nadnaravni grozljiv film iz leta 2018, ki sta ga režirala Michael in Peter Spirik, ter se osredotoča na življenje Sarah Winchester, vdove Williama Wirta Winchesterja. Williamov oče, Oliver, je bil izumitelj strelnih orožij Winchester, ki so znana po vsem svetu, zato ni treba posebej poudarjati, da je bila družina zelo premožna. Sarah se je prav tako rodila v premožni družini v New Havenu v Connecticutu leta 1839 in je, za razliko od večine žensk tistega časa, prejela odlično izobrazbo.
Hitro se je naučila tekoče govoriti 5 jezikov in je samozavestno razpravljala o različnih temah, vključno z matematiko in znanostjo. Zaradi svoje inteligence in lepote je dobila vzdevek lepotica iz New Havena. Kmalu pa je pritegnila pozornost enega od sosedov svoje družine, Williama Winchestera. Zaljubila sta se in se poročila, po vseh pričevanjih pa je bilo njuno razmerje zelo srečno. S časoma sta dobila hčerko z imenom Annie, vendar se je rodila z neozdravljivo zdravstveno težavo, zaradi katere je živela le nekaj tednov. Ta tragedija je imela razumljivo globok vpliv na Saro in z leti se je začela vedno bolj umikati iz družbe. Medtem pa se je družina Winchester, ki je prej vodila podjetje za oblačila, začela namesto tega osredotočati na strelno orožje. Ko so bila orožja izpopolnjena, so postala izjemno priljubljena. In kmalu so Winchesteri postali vodilno ime na svojem področju. Williamov oče je umrl leta 1880 in par je bil povsem pretresen. Da bi bilo še huje, so Williamsu diagnosticirali tuberkulozo in le leto po očetovi smrti je tudi on izgubil življenje. Medtem ko je bila Sara povsem potrta, je podedovala polovico družinskega premoženja, ki je znašalo okoli $20 milijonov, kar je bilo v tistem času ogromno. Denar ni kaj dosti ublažil njene žalosti, zato je začela obiskovati medija, ki je povedal, da se mora preseliti na zahod in začeti novo življenje. To se je slišalo kot dober nasvet, vendar ji je medij izrekel tudi opozorilo. Povedala je, da bodo, ko se Sara preseli iz svoje trenutne hiše, duhovi vseh, ki so izgubili življenje zaradi puške Winchester, sledili v njen novi dom, saj je bil denar uporabljen za nakup hiše omadeževan. Vendar je obstajal način, da Sara ohrani zdravo pamet. Po besedah medija bi jo duhovi pustili pri miru, dokler bi v novi hiši dodajala sobe in prizidke. Če pa bi s tem kadarkoli prenehala, bi kmalu izgubila življenje. Do tega časa so pri Sara diagnosticirali artritis in skupaj z zdravnikom sta se strinjala, da bi ji toplejše vreme na zahodu koristilo. Sprejela je nasvet in kupila 40-akrsko parcelo, na kateri je bila dvonadstropna kmečka hiša. Ni trajalo dolgo, preden je bila stavba popolnoma preoblikovana. Sara je najela gradbenike, da so dodali prizidke, zgradili dodatne sobe in občasno dodali stopnišča, ki niso vodila nikamor. Menila je, da je to edini način, da prepreči, da bi duhovi postali nasilni, in s časoma je bilo dodanih približno 160 različnih sob. Tudi po njeni smrti so nekateri trdili, da se je Sarina hiša spreminjala in preoblikovala sama od sebe, ter da se je bilo v labirintu dvorca, ki je postal bolj podoben vasi kot domu, zelo lahko izgubiti. Namiguje se, da je sobe zgradila na tak način, da bi zmedla duhove, ki so jo preganjali, vendar je to zgolj ugibanje. Sara je umrla leta 1922. Danes pa je hiša Winchester še vedno enako skrivnostna, saj je veliko ljudi med obiskom posestva doživelo nepojasnjene dogodke. Številka 5. Za članstvo v ekipi za odstranjevanje eksplozivnih sredstev je potreben poseben tip človeka, kar je glavna tema filma The Hurt Locker. To je izjemno nevarno delo, ki zahteva veliko zbranosti in tehničnega razumevanja. Film, ki ga je režirala Catherine Bigelow, je bil po izidu leta 2006 dobro sprejet in je bil uspešen tudi na blagajnah. Osvojil je 6 Oskarjev, eden izmed njih je bil za najboljši film. Vsebuje napete prizore, kjer lahko vidimo ekipo, kako poskuša onesposobiti eksplozivne naprave med iraško vojno. In jasno je, kakšen davek to delo pusti na ekipi. Mnogi ljudje menijo, da gre za natančen prikaz nalog, ki jih takšne ekipe opravljajo med vojno. A kmalu so vojni veterani začeli izražati svoje nezadovoljstvo s filmom. Prva kritika je bila, kako je Bigelow prikazala razmere med vojno. Vsaj v enem prizoru je mogoče videti, kako eden od članov ekipe za odstranjevanje eksplozivnih sredstev deaktivira tako napravo z uporabo klešč za žico, kot je pogosto prikazano v filmih, vendar to ni natančno. V resnični situaciji ekipa nikoli ne bi ogrozila življenja enega od svojih članov, ampak bi uporabili robote, da bi bodisi razstrelili ali deaktivirali zadevno napravo. Eden od veteranov je prizor opisal kot nekaj podobnega, kot če bi gasilec vstopil v gorečo stavbo s pršilko za vodo. Potem je tu še lik štabnega narednika Jamesa. Ne, ogroža svoje življenje in življenje svoje ekipe s svojimi prenagljenimi in nepredvidljivimi dejanji. Celo vidimo ga, kako dela brez kakršnekoli zaščitne opreme. Med pravo misijo mora vsako odločitev potrditi več članov ekipe, s čimer zagotovijo, da se upoštevajo pravilni protokoli in ustvarijo najbolj varne možne pogoje v izjemno nevarnem okolju.
Pojavljale so se tudi skrbi glede neprofesionalnosti prikazane v filmu. V enem primeru James zapusti bazo in odide v bližnjo vas, da bi se maščeval domačinom tako, da jih fizično napade. Veterani pravijo, da je bilo to zelo neprimerno, saj bi bil vsak vojak, ki bi to storil, odpuščen iz vojske zaradi napada in poškodovanja civilistov v vojni coni. Menili so tudi, da to ohranja stereotip, da imajo vsi ameriški državljani orožje in ga želijo uporabljati čim pogosteje, kar pa ne drži. Ni trajalo dolgo, da je film povzročil tožbo, ko je neki moški, štabli narednik Jeffrey Sarver, začel trditi, da je film temelji na delu njegovega življenja. Ker film temelji na resnični zgodbi, je menil, da mora biti za to poplačan. Imel pa je še dodatne pritožbe. Dodal je, da je bil njegov lik v filmu napačno prikazan in da je bil obrekovan. Vendar so producenti filma trdili, da je film res temelji na resničnih dogodkih. Vendar so navdih črpali iz več različnih ljudi, ne samo iz izkušenj Sarverja. Sarver je vložil tožbo, vendar je na koncu izgubil. V letih, ki so sledila, so veterani iraške vojne še naprej kritizirali film Hurt Locker, saj menijo, da daje gledalcem napačen vtis o tem, kakšno je delo v tako nevarnih in stresnih razmerah med vojno. Številka 4. Še en film, ki je bil deležen ostrih kritik nezadovoljnih zgodovinarjev, je znameniti Pogumno srce, ki je ob izidu leta 1996 navdušil ves svet. Režiral ga je njegov glavni igralec, Mel Gibson, in čeprav je bil deležen številnih kritik, ostaja priljubljen med številnimi filmskimi navdušenci. Film pripoveduje zgodbo o Williamu Wallaceu, škotskem bojevniku iz 13. stoletja, ki si prizadeva končati željo kralja Edvarda I. po osvojitvi Škotske. Na začetku filma se Wallace na skrivaj poroči z Morag, žensko iz svoje vasi, a kmalu sledi tragedija. Kraljevi možje napadejo vas in ubijajo Morag, kar Wallacea pahne v bes. Odloči se začeti upor proti kroni in večino filma ga vidimo, kako se maščuje vsakomur, ki mu stoji na poti. Z moškimi ob sebi zmaga v več bitkah, vključno z bitko pri Stirlingskem mostu, a ga na koncu škotski lojalisti izdajo in predajo Angležem. Usmrtijo ga in od tistega trenutka naprej postane mučenik za škotsko neodvisnost. Ni dvoma, da gre za nasilen, srce parajoč in čustven film, vendar so številni zgodovinarji javno opozorili nanj, saj vsebuje veliko zgodovinskih netočnosti, ki jih niso mogli prezreti. V eni izmed zabavnih kritik teh napak je avtor po imenu John O'Farrell zapisal: Film ne bi mogel biti bolj netočen, če bi igralski zasedbi dodali psa iz plastelina in film preimenovali v William Wallace in Gromit. Prva izmed teh netočnosti se pojavi že v prvi sceni filma. Prikazuje kralja, ki uveljavlja zakon, ki plemičem dovoljuje, da so na poročno noč intimni s podrejenimi ženskami. Mnogi zgodovinarji menijo, da ta zakon v resnici nikoli ni obstajal, saj o njem ni bilo najdenih nobenih pisnih dokazov. Nihče pa ni nikoli trdil, da je bil resničen zakon ali uspel dokazati njegov obstoj. Bitka pri Stirlingskem mostu je bila s strani mnogih, vključno z nekaterimi zgodovinarji, označena kot najboljši prikaz srednjeveške bitke, kar jih je bilo kdaj prikazanih v filmu. Toda tudi ta prizor ni bil brez težav. Prvič, prizor ne prikaže mostu, o katerem je govora, in manjka ena zelo pomembna oseba, ki je sodelovala v bitki, vodja upora, Andrew de Moray. Med dejansko bitko je bil Moray ranjen med premagovanjem Angležev in je kasneje podlegel svojim ranam. Zgodovinarjem se zdi nenavadno, da je bil izpuščen iz tega prizora, saj je imel ključno vlogo pri tej zmagi. Namesto njega pa je ta čast pripisana Wallaceu. Potem je tu še vprašanje naslova filma, Pogumno srce. Zgodovinsko gledano so izraz Pogumno srce uporabljali za opis Roberta Brucea, ki je vodil škotske vojake do zmage proti Angliji med prvo vojno za škotsko neodvisnost. V filmu je Wallaceov oče poimenovan Malcolm, čeprav je bilo njegovo pravo ime Alan. Umre, ko je Wallace še mlad fant, vendar nobeno od teh dejstev ni pravilno. Ostaja neznano, zakaj si je Gibson odločil spremeniti njegovo ime. In gotovo je, da bi bil Wallaceov oče še vedno živ med uporom. Eden od načinov, kako občinstvo pritegnejo k Wallaceovemu liku, je ta, da ga prikažejo kot revnega kmeta iz višavja. Dejstvo pa je, da je prihajal iz finančno dobro stoječe družine, ki nikoli ni imela težav s preživetjem. Poleg tega se Wallace in Isabella Francouska v resničnem življenju nikoli nista srečala. Bojevniki tistega časa niso nosili barve na obrazu in v bitko niso hodili v škotskih krilih. Namesto dvoročnega meča, ki ga v filmu uporablja Wallace, bi uporabljali meč in ščit. In kralj bi umrl 2 leti po Wallaceu in ni bil na smrtni posteli, ko so Wallacea usmrtili.
Številka 3. Cirkusi niso niti približno tako priljubljeni, kot so bili pred nekaj desetletji. Veliko ljudi meni, da potujoča podjetja slabo ravnajo z živalmi in da zabava, ki jo ponujajo, v sodobnem času nima več nobene vrednosti. A ni mogoče zanikati, da so bili cirkusi v preteklosti izjemno priljubljeni, saj so družine množično obiskovale te velike šotore za večer sproščene zabave in dih jemajočih akrobacij, o katerih so potem govorile še tedne. Eden najbolj znanih lastnikov cirkusa je bil P.T. Barnum, ki leta 1881 skupaj z Jamesom A. Baileyem ustanovil Barnum and Bailey Circus. Barnum je svoj cirkus imenovan največja predstava na svetu, s katerim je gostoval že od 70. let 19. stoletja. Na neki točki sta se on in Bailey, njegov največji tekmec, odločila združiti svoj podjetji. To je tema muzikala iz leta 2017 Največji showman, ki ga je režiral Michael Gracie. Ponaša se za zvezdniško zasedbo, v kateri so Hugh Jackman, Zac Efron in Michelle Williams. Toda tudi vključitev teh prepoznavnih imen filma ni obvarovala pred številnimi kritikami. Zgodba Barnuma v filmu je zgodba o poti iz revščine do bogastva. Odloči se ustvariti cirkus, da bi sebi in svoji družini omogočil boljše življenje. In če smo pošteni, so bile pesmi v muzikalu skupaj z odličnimi igralskimi nastopi prava uspešnica pri občinstvu. Vprašamo se, ali bi imeli enak odziv, če bi vedeli, kakšen človek je bil Barnum v resnici, in ali bi jih sploh zanimalo, da bi film podprli. Nasprotniki trdijo, da je bil Barnumov značaj olepšan, da bi ustrezal zgodbi filma, in da je bil v resnici povsem drugačen človek. Eden Barnumovih najljubših rekov v resničnem življenju je bil: vsako minuto se rodi kakšen naivnež, kar nam že zgodaj pokaže, kakšen človek je bil. Sprva se tudi prepričati javnost, da je njegov cirkus, ki vključuje vse te nenavadne atrakcije, kot je bradata dama, vreden ogleda. Vendar začne s časoma dobro služiti in ima afero s pevko Jenny Lind. On in Jenny pustita nastopajoče za seboj, medtem ko uživata življenje slave in razkošja, kar je zgodovinsko natančno. A čeprav je težko verjeti, so bili ti dogodki za film omiljeni. Prikazuje, kako njegova slava sčasoma upada in cirkus začne propadati. Ko Barnum ostane brez možnosti, se vrne v cirkus v veselje svojih zaposlenih in posebnih nastopajočih. Nato pa še naprej potuje po državi, tako srečen kot vedno. Veliko ljudi je priznalo, da so zapustili kino v solzah, ker so verjeli, da je bil prikaz dogodkov natančen, vendar temu ni bilo tako. V resnici je bil Barnum prevarant in prebrisanež, ki svojim zaposlenim ni hotel dati hrane, kadar mu to ni ustrezalo. Pogosto jih je napadal in mu je bilo zelo malo mar za živali, ki so potovale z njim v njegovem cirkusu. Njegov edini cilj je bil zaslužiti čim več denarja v najkrajšem možnem času. In vsak, ki mu je stal na poti, je to kmalu obžaloval. Dejstvo je, da je novačil in včasih celo kupoval ljudi s telesnimi okvarami, ter jih nato razstavljal, da jih je javnost občudovala. Ko so umrli, so njihova telesa pogosto še vedno ostala na ogled, ljudje pa so lahko plačali, da so si ogledali ta morbidni prizor. Številka 2. Film iz leta 2014 igra imitacije, v katerem Benedict Cumberbatch igra Alana Turinga, spremlja življenje slavnega matematika in njegova prizadevanja za razvozlanje nemške enigma kode v Bletchley Parku v Angliji med drugo svetovno vojno. Film se začne po vojni leta 1951, ko Turing prijavi vlom v svojem domu. Ko policija preiskuje, najdejo, kar razumejo kot dokaze o hudi nespodobnosti in ga aretirajo. Občinstvo je nato popeljano nazaj v letu 1939 v Bletchley Park, kjer se je Turing pridružil ekipi razbijalcev kod. Njihova naloga je razbiti znamenito kodo enigma, ki jo ustvarja stroj enigma in za katero so menili, da je ni mogoče razbiti. Turing, ki nima sreče, predlaga, da bi lahko kodo razbil le drug stroj. In tako se loti gradnje računalnika, ki ga prisrčno poimenuje Christopher, po enem izmed svojih prijateljev iz otroštva. Na koncu je koda razvozlana, vendar se ekipa nato znajde pred moralno dilemo. Odločiti se morajo, katere napade bodo preprečili, da nemška vojska ne bi ugotovila, da je bila koda razbita. Ob koncu filma je Turing obsojen zaradi obtožb proti njemu. Dogodki, ki sledijo, pa njegovo življenje pahnejo v nesrečo, kar vodi v njegovo smrt. Skozi ves film je občinstvo popeljano nazaj v njegovo otroštvo. Hkrati pa so predstavljene zgodbe o njegovem delu v Bletchley Parku in njegovi končni obsodbi.
Vendar je bil film ponovno kritiziran strani nekaterih zgodovinarjev, saj se lik, prikazan v filmu Igra imitacije, močno razlikuje od pravega Turinga. V filmu večino svojega otroštva preživi kot osamljenec z le enim prijateljem, že omenjenim Christopherjem Morganom. Turing je prikazan kot neroden in osamljen, in ko se Christopher ne vrne s počitnic, Turing izve, da je umrl zaradi okužbe z govejo tuberkulozo. Ta dejstva o Christopherju so resnična in ta tragedija je res vplivala na Turingovo življenje, vendar so mu povedali, da je njegov prijatelj bolan in da verjetno ne bo preživel. Njegova družina je tudi povedala, da je bil Turing res nekoliko neroden kot otrok, vendar nikoli tako osamljen in samotarski, kot bi nas film rad prepričal. Potem je tu še romanca med Turingom in Joanne Clark, ki je še dodatno razjezila zgodovinarje. V filmu postane ona središče njegovih čustev in gledalci dobijo vtis, da se zaljubi vanjo. V resnici pa je Clarkovi povedal, da ga zanimajo moški in ona je to brez težav sprejela. Kar zadeva stroj za razbijanje kod, se je sprva imenoval bomba, končna različica pa je dobila vzdevek zmaga. Stroj, ki ga je v resničnem življenju ustvaril Turing, se je imenoval univerzalni Turingov stroj. Nobenega pa niso nikoli imenovali Christopher. Dodatne netočnosti vključujejo sovjetskega vohuna Johna Cairncrossa, ki naj bi bil zaposlen v Turingovi ekipi, čeprav je v resnici delal z drugo skupino. Veliko bolj verjetno je, da se ta dva moška sploh nikoli nista srečala. Turing pa nikoli ni prikrival dejstva, da je Cairncross razkrival informacije. Ob vsem tem mnogi zgodovinarji menijo, da filma sploh ne bi smeli izdati, saj daje napačno interpretacijo Turingovega življenja in ga prikazuje v slabi luči. Številka 1. Ko je bil film Čudoviti prvič izdan decembra 2001, je osvojil svet. Njegov režiser Ron Howard je bil pohvaljen za način, kako je povedal zgodbo o življenju matematika Johna Nasha in o težavah, s katerimi se je soočal po diagnozi shizofrenije. Resnični Nash, ki ga v filmu igral Russell Crowe, se je rodil v mestu Bluefield v zahodni Virginiji. Ko je postalo očitno, da je matematično nadarjen, sta mu starša uredila obiskovanje naprednih ur matematike. Po končani srednji šoli je obiskoval Carnegie Institute of Technology, kjer je študiral kemijsko inženirstvo. Nato se je začel osredotočati na kemijo, vendar je po spodbudi enega od svojih profesorjev, Johna Laytona, zamenjal smer in se posvetil matematiki. Na koncu je diplomiral in magistriral iz matematike, nato pa je začel obiskovati univerzo Princeton, kjer je nadaljeval študij znanosti in matematike. Do takrat so ga že imeli za genija in začel je delati na teoriji Nashovega ravnovesja, ki je del teorije iger. Leta 1959, ko je imel 30 let, je Nash začel opažati spremembe v svojem vedenju, ki jih je kasneje opisal kot paranojo. Začel je verjeti, da je vsak moški, ki ga je videl z rdečo kravato, del kriptokomunistične stranke in da proti njemu zarotujejo. Nato je začel pisati več veleposlaništvom v Washingtonu, da bi jih obvestil, da ustanavlja lastno vlado in se razglasil za cesarja Antarktike, saj je verjel, da bo podedoval ta naslov. Začel se je umikati iz družbe, doživljal je halucinacije in blodnje. Po posvetu z zdravnikom pa so mu diagnosticirali shizofrenijo. Naslednjih 9 let je preživel v različnih psihiatričnih ustanovah, vendar se je njegovo stanje začelo izboljševati šele po letu 1970, ko je zavrnil nadaljnje jemanje zdravil. Nashovo ravnovesje je spremenilo ekonomijo in matematiko. Za svoje delo pa je prejel priznanje leta 1978, ko je prejel John von Neumann Theory Prize. Leta 1999 je prejel nagrado Leroy P. Steele Prize za svoj prispevek matematiki. Prejel je tudi Nobelovo spominsko nagrado za ekonomske vede, vendar je kasneje izjavil, da bi prispeval veliko več, če ne bi imel težav z duševnim zdravjem. In prav tukaj film, po mnenju njegovih nasprotnikov, odpove. Za začetek, Nash v resnici nikoli ni videl namišljenih ljudi, kot jih vidi v filmu. To ni značilno za shizofrenijo in napako pripisujejo Howardovim napačnim predstavam o tej bolezni. V enem prizoru, ki se dogaja leta 1994, Nashov lik pove, da se je odločil jemati novejša zdravila, ki so na voljo. Kot je bilo že prej omenjeno, po letu 1970 nikoli več ni jemal nobenih zdravil za shizofrenijo. Prav tako nikoli ni imel govora na podelitvi Nobelove nagrade. Dejansko je nagrado vljudno sprejel, se priklonil občinstvu in preprosto odšel z odra, ne da bi izrekel eno samo besedo.
Nazadnje sta se naš in njegova žena Alicia leta 1963 ločila, z drugo žensko pa je imel sina. Tudi njegovemu sinu so kmalu diagnosticirali šizofrenijo in je moral prejemati stalno zdravljenje, tako kot njegov oče. Najlepša hvala, da ste gledali. Če vam je bil ta video všeč, ne pozabite pritisniti na gumb všeč mi je. Prav tako ne pozabite se naročiti in klikniti na zvonček za obvestila, da boste na tekočem z vsemi našimi prihodnimi objavami. Moje ime je Top 5 Unknowns in se vidimo v naslednjem videu.